nisem pozabil, sobota je, zjutraj mraz. Tako da, zdaj pa v Škofji Loki, Knauf Insulation, ima danes dan odprtih vrat. V bistvu dan, dva nazaj so odprli novo stavbo, tist Knauf Insulation Experience Center. In gremo pogledati, zaradi tega smo dolno obljubljeni, že deleč nazaj, da bo prvi video ali pa vse en izmed prvih videov din pogovorov, v bistvu ravno od tam. Smo v Knauf Insulation Experience centru, pravkar v odprtem izobraževalno-demonstracijskem centru podjetja Knauf Insulation. Stavba je lahko predvsem demonstracijske narave, hkrati pa to in zelo močen, nov in modern izobraževalni center, namenjen različnim delavnicam, predavanjem, sestankom in pa samim splošnim izobraževanjem vseh deležnikov v gradbeni nasploh. Se pravi od projektantov, arhitektov, strojnikov, gradbenikov, do izvajalcev, do končnih strank, investitorjev, upravnikov in podobno. Super, v bistvu zgleda, prosto sem da prijel, ampak moram, toliko sem bil nadušen, ne, na teme, kaj sem prej pokazal. Kaj je tole zdaj za nama? Tole je virtualna resničnost, bolj natančno... Čakaj, kar govori. Bolj natančno sistem HTC Vive, ki vključuje sama očala za virtualno resničnost z ogrenimi slušalkami in kamero, dva, recimo temu, džojstika, kontrolerja, bolj po slovensko, samo računalniško kontrolno enoto, ta velik zaslon je pa predvsem zato, da gledalci lahko da še kaj zraven vidijo, kaj vidi tist, da ne uživa sam eden. Ne? Ja, narava naših produktov, ki so predvsem toplotna, zvočna in negoljiva izolacija, je taka, da je vse okoli nas v grejenem okolju, ampak ko je stavba zgrajena, sestavljena teh produktov, ne vidimo več in se jih ne zavedamo. Tudi tukaj pri nama, recimo pod najnimi nogami, je izolacija posebnega tipa za dušenje udarnega zvoka. Na tej fasadi je, je drug tip izolacije, na drugi fasadi je spet tretji tip izolacije in na glavama spet četrti tip izolacije. Ampak se do tega ne moramo prikazati. Se pa to zelo dobro, predvsem izobraževalne namene, da prikazati uporabo virtualne resničnosti, kjer pa lahko vsak tak prerez posebej prirežemo, razslojimo in pogledamo v samo drobovje vseh sestav. No, tole sem prej le pogledal, oziroma sem mi dal zaprobati. Še dobro, da sem me usmeril, kadar bi se zgubil. Moram reči, da takrat, ko sem mogel dol z strehe skočiti, ne, oziroma sem dol padel, je bilo tako malo scary, ne, ker je res tako, da v bistvu, a zdaj bom res dol padel, ne, ampak dobro. Ampak se, ti je super tako, šlo. Sem na mehko sem pristal. Ne, šlo hitro dobijo občutek prostorskega. Ja, tako da v bistvu tole pomaga, če si kakšne igrce včasih igral. Ne? Ja, ja. Ampak je še vsem relativno nova zadeva, tako da tudi tisti, ki je prej igrce na navadnem dvodimenzionalnem zaslonu, je to malo nova tole zadeva. Čist, dejansko je, se toliko noter padaš, da zgubiš senzori, si ti čist zmešaj. Ne? Tako. Tako da. Če povem še par stvari o tem centru. Center je namenjen ne samo našemu slovenskemu Knauf Insulationu, ampak tudi praktično lahko rečem pol Evrope, hvala. Tukaj se bodo lahko hodili izobraževati tudi partneri iz drugih držav, predvsem vzhodna, južna Evropa in del srednje Evrope. Imamo še en podoben center, ki je v Belgiji, namenjen zahodni in severni Evropi.
Sama stavba pa je predvsem z različnih vidikov prikaz sistemskih in trajnostnih rešitev celotnega koncerna Knauf. Se pravi, ne samo Knauf Insulation, ampak tudi koncerna divizije Knauf ter Knauf AMF. Poleg teh rešitev, ki so vidne na vseh različnih sestavih fasade, tudi so predružene tudi rešitve partnerjev, in sicer Velux, Alcam, Zemelrog, Alu Königstahl, Tem in mnogi drugi. Sama arhitekturna zasnova je recimo temu kar precej kompleksna, ampak to ravno z namenom, da prikažemo čim več raznolikih rešitev in se jih tudi v praksi lahko vidi in dokaže, da so to kakosne rešitve. Ne? Imamo samo informacijo 6 različnih vrst fasad, kar je zelo nenavadno. Popolnoma različne sestave, nekatere so kontaktne, nekatere so prezračevalne z različnimi oblogami, z različnimi izolacijami in pa 2 različna tipa ravnih streh. Ta nadnjavna, največja je zelena streha, ker smo tudi proizvajalec in ponudnik sistema ekstenzivne zelene strehe. Ne samo zaradi tega, da pač prikažemo, da se to da narediti, ampak dejansko ta zelena streha in pa tudi zelena stena, ki lahko vidimo zgoraj, aktivno prispeva k boljšemu hlajenju samega voja stavbe v poletnem obdobju, filtriranju delcev, padavinske vode in podobno. To je to. Knauf Insulation, Experience, hiša, super, VR navdušen, tako da v bistvu, mislim, da so tudi sami bili presenečeni nad zelo številčnim obiskom. Trenutno je parkirišče popolnoma napolnjeno, tukaj za kamero, tukaj v spredi so ga zaprli. Res zelo lepo organiziran, nimam besed, v bistvu sem presenečen nad predanostjo temu, da v bistvu naredijo nek res reprezentativen objekt in res mi ni žal, da sem danes sem prišel. Adijo, čau.